Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 15. epizodo podcasta Goreči grm. V tole epizodo bi najraje naredil kar dva uvoda, enega za skaute in drugega za vse ostale. Ko je Peter Lovšin prvič slišal za skaute, je imel 16 let. Vprašal se je, zakaj teh biti ni v Sloveniji, in takoj povabil nekaj prijateljev na srečanje, za katerega se je kasneje izkazalo, da je postalo začetek nečesa res velikega. Naslednjih nekaj let njegove celotne družine je bilo tako zaznamovanih skavti. Veš tisto, ko dovoliš eni ideji, da te tako prevzame, da ji posvetiš kar nekaj let, ali pa tisto o rodovitnosti, ko je na začetku en sestanek, čez nekaj let pa se zbudiš in je več tisoč glava množica? No, to je bil uvod za vse ostale. Če si skaut ali skautinja, ti Petra Lovšina tako ali tako ni treba posebej predstavljati. No, ali pač, tudi sam, ki sem bil pripadnik istega stega kot on, podrobnosti o dogajanju v 80-ih letih prejšnjega stoletja nisem poznal. Bi povedal svoje mnenje? Moj mail poznaš matej@socialna-akademija.si. Najdeš pa me tudi na Facebooku, Twitterju in LinkedInu. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Peter, dobrodošel v mojem podcastu. Pozdravljen, prvič v podcastu. Prvič nasploh v podcastu. Prvič nasploh v podcastu, prvič v digitalnem mediju. No, sej prav za skaute, da so bolj v naravi kot v digitalnih medijih. Zimo, ja. Daj mi povej, kdo je Peter Lovšin danes, ko je star malo čez 50 let? Kako živi, kaj dela? Peter Lovšin ni tisti od pankrtov, to mora zmeriti vseh intervjujev, ki sem jih dal v zadnjih več desetletjih. Sem se z njim primerjal, ker sva imela različne prigode. Blizu sva stanovala, sva imela podoben profil, sam da je on umetnik, jaz sem arhitekt. Drugače pa Slovenec, oče oziroma poročen, najprej Katarino, imam tri čudovite otroke, tudi žena je čudovita, malo se pošalim, da imam tri edince. Prva je stara 23, drugi je 19, tretji je pa 12 let. V naslednjem življenjskem ciklu, če bom pa še kdaj doživel, bom imel pa te otroke bolj skrčene, no? To bolj v krajšem časovnem obdobju. Tako da zaposlen sem kot arhitekt oziroma v zadnjem obdobju sem bolj dejaven na področju prostorskega načrtovanja, urbanist, občinski urbanist v večjih občinah, poleg tega pa izdelujemo tudi načrte za stanovanske stavbe oziroma prostorsko načrtovanje. Imaš lastno podjetje, ne? Imam lastno podjetje, praktično nisem bil še nikoli zaposlen kje druge. Študentsko delo, potem kot samostojni podjetnik, potem samostojni ustvarjalec na področju kulture, potem pa praktično zdaj že nekih 23 let pa v svojem lastnem podjetju. Pri skautih si se pa zdaj definiral kot vloga opazovalca, prej, kaj sva se pogovarjala. Tako, zdaj pri skautih pa upravljam bom rekel tisto nalogo, ki jo bi pi napisal v skautu, ne, se pravi Scouting for Boys, ne, tam je veliko primerov, kako naj bi bil skaut, oglednik, opazovalec, ne, in mislim, da je to, bom rekel, ta funkcija mi popolnoma ustreza v tem trenutku. Ti si v bistvu druga oseba v mojem podcastu, ki je že tudi v zgodovinskih knjigah. Prvi je bil Lojze Peterle, zdaj si pa ti, o tebi smo se vsi skauti mogli učiti na skautskih izpitih, pa pejva zdaj v te tvoje začetke. Ti si skaute spoznal v zamejstvu, ko si bil star koliko, če lahko poveš to zgodbo prvega stika s skauti? Ja, skaute praktično nisem spoznal v zamejstvu. Skaute sem spoznal kar sam od sebe in sicer bil en tak družinski sprehod tam okoli 1. maja, ko sta imela dedek in babica obletnico poroke. Imam dva strica duhovnika in en od teh stricov, bom rekel, je bil zelo dejaven v mladinski pastorali, Janez Oberstar. In v tistem obdobju, se pravi med letom 83 in 84, je bilo veliko govora o mladih. Zakaj imajo mladi take težave, zakaj ni pastoralnega dela na področju mladih, zakaj vsip po Birmi, ne? In to mi nekako ni dalo miru. Drugi krivec za to je bila revija Ognišče. Tam je bila ena taka intervju z goriškimi skauti in ko sem jaz, bom rekel, te probleme mlel v svoji glavi, sem nekako povezal, sem rekel, to je rešitev, ne? To. Mladi v modrih uniformah, no, ok, dobro, kakorkoli uniforme so, a so to rjave, modre ali pa take, kakor so zdaj okraste, je to zdaj drugega pomena,
Ampak to je neka rešitev. Ne? In na podlagi tega sem začel. Ne? Kakšen je bil pa pol prvi živi stik? Recimo živi stik, da sem sploh videl, kaj so to skauti. Ne? Potem je bilo pa splet res nekih naključij. In tukaj bom uporabljal, bom rekel, to naključje ali pa bom rekel neka božja previdnost ali pa neko poslanstvo, ne? Da ko sem rekel, zakaj pa mora biti v Sloveniji samo taborniki, ne? Zakaj samo ena izbira, zakaj ne more biti tudi neka druga izbira. Mogoče, kjerga leta je bilo to? To je bilo leta 84. No? In ravno zdaj, recimo, ne, 17. maja 1984 je bil prvi sestanek v Štepani vasi, ko je Peter Lovšin preletel na en sestanek in sem rekel patrom, ne, zdaj se bomo šli pa skaute iz neba. Naredil sem res priprave, kot neke vrste pedagoške priprave. Malo sem pogledal literaturo, orientacije, smeri neba, bivaki, imam še zmeri vse spravljeno, to je, bom rekel, še v nekem, bom rekel, fasciklu. In sem rekel, gremo se, ne. Koliko si bil pa star takrat? Ja, takrat sem bil star 16 let, ne, to je bil, v bistvu, tako je, bom rekel, praktično, to je bil prvi letnik, bom rekel, srednje šole. Tukaj se moram pa zdaj tretjim osebam zahvaliti in to so kapucini, ne, ker če bi oni takrat rekli, lej, ne, ne boš, ne, kaj zdaj ti tukaj delaš, ne. Jasno, potem ne, midva ne bi tukaj sedela oziroma niti ne bi nekaj, pač bi tista pobuda zamrla. Tako se je pa zadeva kar šla in potem je bil naslednji teden sestank in potem je bil, ker je bil konc maja oziroma konc leta, smo pa rekli, zakaj pa ne bi to skautsko metodo poskusili pri enemu patru, ki je bil doma na Ojstrci nad Dravogradom. In smo tam naredili tako imane skautske igre, 5 dni smo bili kot neke vrste tabor, na mesto zastav smo dali eno pionirsko rutko pa eno cicibansko rutko in smo potem na podlagi tega dvigovali zastave in to uporabljali, bom rekel, kot pripomoček. No, potem pa istega leta sem videl, bom rekel, prvič skaute, sem slišal, da so bili v Stični in takrat je bilo treba iti na kolo. S kolesom jeti do Stične. Na srečanju mladih? Ne, tam so bili pač eni skauti, ki so taborili in so pomagali stiškim patrom nekaj izkopavati, so bili neki francoski skauti, ker ves čas me je matrali, kako to sploh zgleda. Kaj so to? Ne? A so to nad ljudi, a so pod ljudi, a so normalni ljudje? To me je tako vlekali in v bistvu praktično, ko se je meni v bistvu ta sprožilec sprožil, ne? Pa praktično ta misel ni šla ven iz glave. Zdaj le si me čist, zdaj imam jaz 3 vprašanja za te. Se pravi, ti preden si prišel kapucinom, sploh nisem imel še nobenega stika z uživo skauti. Ampak ti si iz knjig to dobil idejo in rekel, zdaj bi se pa mi to šli. Meni je bila taka jeza, to je bila, Matej, jaz ne vem, kako bi ti povedal, ampak to je bila taka mladostna jeza, v bistvu to kot najstnik, ki v bistvu doma ropota oziroma razbija in reče, eni grejo v disko, eni grejo, ne vem kaj, ropota, eni se, ne vem kar, koli naredijo, ne. Pre meni je bila ena taka jeza, češ v bistvu, zakaj mora biti samo ta opcija, zakaj in odgovor, bom rekel, so pri skauti. Romali smo pa jasno v bistvu k Novi Štifti, ne, to je bila peš, smo šli iz ene vasice Dane proti Novi Štifti, cirka 45 minut peš in tam je prišla, bom rekel, ta ideja, ne, in potem je pa kar zorelo in potem so bila pa res plet na ključi, ne, ta hiša, v kateri bojo skauti sedaj, bom rekel, ki so jo kupili in ki bojo na Novogradna, recimo, ne, tukaj je bil en možakar že zelo star, ne, in potem malo kasneje, ne, par mesecev kasneje, je rekel, slišim, da pri vas skaute ustanavljate, ne? In kaj mi je prinesel? Knjigo Skaut iz leta 32. Ne, se pravi, ta lokacija, ne, je spet povezana, bom rekel, duhovno ali pa mentalno je povezana, bom rekel, s skautskim gibanjem, ker ta človek oziroma ta oseba, ne, gospod Bajdek, mislim, da je bil, ki so šli potem, ki so prodali hišo kapucinom in so šli potem živeti na Kodeljevo, on je imel še original knjigo Skaut iz leta 32 in jo je podaril meni. Samo iniciativno, ne? Nekdo, ki ima nek zanos, ne? Ja, podprite ga. Kaj pa mogoče bo on, zmeri, ko gremo recimo, ne, po ulici, pa si rečem, mogoče bo pa ta otrok predsednik vlade ali pa ta otrok bo karkoli, ne? In prvošmo mu, no? Da bo. To me zanima kot drugo vprašanje, kako so kapucini reagirali na tega 16-letnika, ki je, a lahko bolj upišeš ta dogodek, kako si ti prišel tja, kako so oni to reagirali? Bil je pater Miha Sokolovnik, bil je odprto in je rekel, dejmo, ne, ni bil neutralen človek, ni se postavil neko pozicijo, ampak je rekel, je bil zraven, bil je na srečanju, bil je zraven, bil je potem jasno. Navzoč, čuječ. Navzoč, čuječ in to se mi zdi, bom rekel, pomembno, ne, da ti se rečeš, lejte, mladi, tukaj imate prostor, vam dam vso upremo,
potem pa vi delite, kaj ne delate. Ne? Če ni ena oseba, bom rekel, zraven, ki vsaj neki lepi, bom rekel, tiste odnose med sabo. In je si čutil kaj, neko zaupanje od njega ali vizijo njegovo tudi, ali kaj si čutil od njega? Čutil sem, bom rekel, da se lahko stvar, bom rekel, nadaljuje naprej. Provincial je bil rahlo zamišljen, zato ker v bistvu meni je bila pa potem tudi želja, v bistvu, da bi na nek način to zadevo legalizirali oziroma, da bi spravili v neke čist pravne okvire. Ne? To potem jasno, da je bilo to šele 6 let potem kasneje. Ne? Ampak člen zakona, bom rekel, je določil, ne? Bil zelo jasen. Ne? Vsako društvo, ki se ustanovi, bi moralo biti član Socialistične zveze delovnega ljudstva oziroma Mladine Slovenije. Ne? In to ni omogočalo potem, da bi skauti bili nepolitični, neodvisni in tako naprej. Ne? Koga si povabil na to prvo srečanje? Prijatelje ali to ste oznanili? Malo so bili mladinci, malo so bili ministranti oziroma to je bila en tak posrečen, bom rekel, sklop. Ne? Ampak kako si jih dobil, na kaj? Si, so že oni tudi vedeli, kaj je biti skauter? Ne, sem rekel, dajmo se dobiti tega pa tega dne in 17. maja, 84, bom rekel, in zato ima tudi Ljubljana 4, ima tako namen ustanovni dan, takrat se bo potekal Ljubljana 4 obljube, zato ker je takrat je res potekal prvi, bom rekel, sestanek. In potem so me malo gledali, jaz sem bil vas navdušen, niti nisem gledal odzivo, ali so bili oni proti ali niso bili proti, oziroma malo so me začudeno gledali, ampak to ni dolg časa, bom rekel, trajalo. No? Potem je bilo nekaj časa, bom rekel, zatišje. Z skauti sem se prvič srečal šele leta 85, ko je bil Life Aid, ali je bilo 84. leta. Mislim, da je bilo enkrat, je bilo takrat in jaz sem zamudil Life Aid. No? In sem tehto, kaj grem jaz na Life Aid ali grem na skaute. Ne? Kaj pa je bilo to Life Aid? To je bilo tisto, kaj je bilo koncert za pomoč lačnim v Afriki, kjer je bil glavni junak Bob Geldof, Bono, na drugi strani. Po televiziji. In bilo celo spomnim, julija, bom rekel, je bilo to. Jaz sem bil pač pristaš, ker že takrat smo se mi šli, bom rekel, ali si ti bolj punker, ali si rocker, ali kaj si, bom rekel, ali si šminker. Ne? Potem sem šel pa na skautsko srečanje, potem šele Hnim, ne. In kaj te je tam presenetilo? Tam je pa res šokiralo, ko se je zbralo, goriški skauti so v tistem obdobju še taborili vsi skupaj. In praktično je bilo na kupu 70 mladih fantov in deklet, od najmlajših do najstarejših. Kjera starost to? To je bila, so bili izvidniki, ne? Izvidniki plus volčiči. Oni so imeli praktično samo, da so imeli, bom rekel, malo ločena tabora, ampak so praktično skupaj taborili. Jasno, jaz nisem imel pojma. Jaz sem samo staršem rekel, da grem en dan pogledat ali pa za 2 dni grem pogledat s skautom in na koncu sem ostal jaz tam praktično en teden. Ampak to so bili vsi mlajši od tebe, kakšno vlogo si pol tam imel? Jaz sem se kar priključil v enemu vodu, mene so dali v vod, ampak tisto srečanje, tisto je bilo impozantno na začetku. Ne? Zbrali so se vsi v kvadratu in potem na enem takem prostranem travniku, v dvoru pri Žužemberku, tisti župnik mi povedal, koliko te mogu jeti na partijo, na zagovor, ker so bili skauti leta 84, v bistvu tam ne. Ampak to je bila že druga tema. Vsi so se zbrali v tem tako imenem kvadratu in potem je načelnik Mauro Leban predstavi, poglejte, tukaj med nami je Peter Lušin, novi pobudnik skautov v Sloveniji. In sem rekel, jaz kot pobudnik, jaz sem zdaj se prišel samo pogledat, nisem jaz tista oseba, ki bo karkoli v bistvu naprej nadaljevala in jaz sem z njimi se vklopil, bili so, bom rekel, malo mlajši od mene, recimo, da so bili mlajši 2-3 leta, recimo, ne, dali so me v vod Bobro. Preživel bom rekel, sem tistih 5-7, mislim, da skoraj 7 dni, predstavljati se leta 84, nisem še potem v govorilnico pa domov poklical. Ne? Ampak nekako je bilo spet od staršev neko vrste zaupanje, da sem v nekih dobrih rokah. Kaj te je tam recimo poleg tega, da so te okronali za pobudnika, kaj ti je bilo tisto novo tam? Jaz sem videl ta medij v časopisu, ne? Se pravi, da sem jih videl, bom rekel, kako so zgledali v logo pod Mankartom, zdaj sem jih videl pa v živo. Ne? In ta njihova interakcija potem v ta proces jutranjega vstanja, pospravljanja, aktivnosti, bili smo lačni kot vsi ti, potem njihovi, v bistvu tisti izleti, ne? To ti da enih neverjetnih, bom rekel, enih takih spodbudno. In ti sprožijo neke miselne procese. To je, bom rekel, zame predvsem. Ne? Jaz sem pač tak tip, recimo s tabo, ko se zdaj pogovarjam, se mi sprožijo določeni procesi. Ne? Sej, če bom pa se sprehajal, se mi bo nekaj drugega, ampak ne bom pa zdaj v tem. In to mi je dalo, bom rekel, tisto moč ali pa mišljenje, oziroma ali pa sploh, kako se sploh zadeve lotati naprej. Se pravi, po tem taboru si bil še bolj zakurjen kot prvunem. Po tem taboru sem bil še bolj zakurjen, bile so pa 3 srečne okoliščine in sicer prva okoliščina, da je bila ideja izjemno preprosta, se pravi skautska metoda, vemo kakšna je. Tudi štromarjo zašteka, ne? Tako. Drugič, imel sem ogromno časa, ker moram povedati, da sem hodil na osnovno šolo Ledina in smo 2x več delali učne snovi, kot pa potem, ker na koncu sem pa tudi že malo zaplesil tam v 8. Razredu. In je šolska psihologinja rekla, tale fant ne bo sposoben bežigrajske gimnazije na res, oziroma takrat srednje šole, ne gre kar v Moste. In sem šel res v srednjo šolo za elektroenergetiko v Moste in jaz sem se tam res dolgo časoval. Tretja zadeva je bilo pa, da sem imel pa res
ogromno denarja. Imel sem dobro štipendijo, kot neke vrste za minimalno plačo. In praktično sem s tem... Kdo ti je pa dal? Bil sem najprej štipendist na Slovenskih železnicah, potem sem bil pa štipendist na inženirskem biroju Elektroprojekt. In tistem, bom rekel, sem si praktično, poleg tega, kakšne bom rekel, smučanje, ne, sem si praktično plačeval, bom rekel, vsa potovanja v Gorico, ali pa potem, ko smo ustanali, bom rekel, skladal praktično vz denar, vz bencin, oziroma ali pa dizel, vse šlo, bom rekel, z tega fonta. Se pravi, so Slovenske železnice v bistvu bile prva finančna donacija z SKS-u v bistvu. Itak si večino za vlake pol zagonil nazaj. Ja, bolj za avtobuse, ker je bil praktično vlak do Gorice je še enkrat del vozil, kakor pa avtobus. Ne? Že avtobus je vozil 3 ure pa pol, vlak je pa še ni ustavil v Rožni dolini, si mogel do Gorice, potem pa peš nazaj in je bilo zakomplicirana logistika. Kakšno je pa pol dogajanje po tem taboru? Tako, ne, da sem potem jaz naslednje leto so rekali v bistvu nas kaj obišči in potem sem jih obiskal. Ne? Mauro, bom rekel, je tudi delal v tako novanje, mislim, je delal v katoliški knjigarni na Travniku, tako da je imel čas, bom rekel, če sem jaz pozvonil v trgovini, se je z mano kaj pogovoril, potem je predstavil naprej, no tako da praktično mi je nekako svetoval, ne, da začnemo skupinco. Potem sem bil jaz neke vrste, danes, kako bi se temu rekel, prodajni zastopnik oziroma agent pospeševalc za prodajne posode IMV-je oziroma karkoli že in potem sem jaz vsakmu, ki sem ga spoznal, ne, sem ga malo pocukil in sem govoril o skautih, ne, in se je ene par takih centrov potem naredilo, recimo. Ne. In potem smo res potem že naslednje leto vse skupaj preselili v Šempetro, ker potem je bilo že vprašanje, ali bi bili mi bolj Frančiškova mladina, pa zakaj ne bi bili Frančiškova mladina, oziroma ne, pa mali bratje Frančiškova in tako naprej smo rekli, lejte, mi bi raš neko svojo pot obrali. In zato smo se potem tudi preselili, bom rekel, pri Svetmu Petru. V sicer, bom rekel, en tako okolje, kjer je domoval Milan Knep, oziroma še prej, oziroma ali kasneje, to tukaj pa ne vem, na Mečkofijski odbor za študente, na Jučičev trg 2. Tako da so tam potem potekale srečanje in potem so prihajali mladi. Ena skupina se je prišla iz Homca, potem iz Brezovce pri Ljubljani in potem je zadeva rasla in rasla. In kdaj si pol ti obljubil? Jaz sem obljubil leta 86 v Gorici in jaz sem potem bil čist formalno še dolga leta, tudi plačal sem članarino v Lirah, član Slovenske zamejske skavske organizacije. Tudi sodeloval na njihovih srečanjih in se tudi krejal, ne, ker vemo, da Trst in Gorica sta bila tako kot se na dva pola in... Ti si bil pol Goričan, nisi bil Jaz sem bil Goričan, nisem pa nikoli sodeloval v kakšnih takih akcijah, kjer so se žagali te jambori in drug drugmu potem nagajali pri teh tabornih aktivnosti. Na. Zdaj sem slišal, da so nehali s temi zadevami. Ampak v tistem obdobju so bila zelo, zelo divje. Če greva čisto v ključnih korakih do leta 90, potem kaj se je pa še zgodilo v teh 4 letih? Skupina, bom rekel, se je nadaljevala. Vsak mesec sem praktično šel v zamejstvo. Recimo ena taka prigoda, ki jo mogoče še nisem nikoli tako le povedal. Ne. Zmeri, ko sem prišel nazaj, oziroma dolga leta kasneje sem se spraševal, zakaj me zmeri po želodcu zvije, ko sem šel čez Rožno dolino. Takrat, ko si star 17, 16 let, nisi imel niti ni v pamet, bom rekel, ne, da vsakeč, ko sem prišel nazaj, skavske aktivnosti so se v Gorici zmeri končale v nedeljo, ker oni so imeli ob sobotah tuče pouk in potem sem jaz naredil prehod čez mejo in tam so me včasih zadrževali tudi po 3-4 ure. Potem mnogo let kasneje sem slišal, ne, da je bil pač oseba, ki je spremljala gibanje tako novanih jugoslovanskih državljanov, smo hodili, bom rekel, čez mejo. Jasno, ko smo prišli nazaj, ker me niso mogli nač obtožiti, so pač me na nek način zaprali v neko sobo in so rekli, čakaj, in sem tam čakal. Ne. Zdaj, danes bi rekel, lejte, to je kratenje državljanskih pravic, odvetniki, a takrat sem pa kar čakal. Pa čakal, ne. Pa je bila to 1 ura, 2 ure, 3 ure, tudi do 4 ure sem tam bil v eni sobi za tako novano zaslišanje. Ampak to sem vzel kot igro, ne. To nisem vzel kot zares. In potem sem šel zmeri na zadnji avtobus, ne, to zadnji avtobus je bil zmeri tam v 8:30 in zmeri sem prišel potem v 10:30 potem v Ljubljano, ne. Pa drug dan potem v šolo, ampak je bilo lepo. In koliko vas je takrat bložil? A si bil ti prvi Slovenc, mislim, prvi nezamejc, ki je obljubil prnih po vojni, ali so bili še kakšni drugi? Po mojih spominih naj bi v Trstu oziroma v Ankaranu poskušal, ampak potem mislim, da ni šlo. Ne. Ko smo gledali to zgodovino nazaj, je skautsko gibanje tako, kot da bi s kresilom prižgal ogen. Ne. Ali udareš v kamen ob kamen, ali pa recimo tisto dreto ali karkoli že,
In zdaj se užge ali se pa ne užge. In v 50-ih, 60-ih letih mislim, da je tudi profesor Ham poskušal, bom rekel, ustanavljati skaute, pa mu ni uspel. Ne? Pa moj stric, to je že v 50-ih letih so poskušali, bom rekel, te stvari, pa ni šlo. Ne? Eno zaradi takih in drugačnih, bom rekel, zadev, ne? Zaradi situacije, ali pa nekje se prijelo, nekje se pa ni prijelo. Ne? To je v bistvu tako kot klasično, bom rekel, ne? Mogoče, en razlog jasno je bila sigurno ta politična, bom rekel, te sfera, drugo je pa ali se v nekem določenem okolju prime. Ne? In pa, kako se spominjaš ustanovitve združenja? Pet splet nekih naključij. Ne? Jaz, bom rekel, sem šolo zaključil, sem opravil vojaščino. V vojski sem ponovno zelo aktivno spremljal, bom rekel, vse, kar se bilo na področju taborništva oziroma tako novanem, bom rekel, skautsko-taborniškem področju, ker tisti starejši, bom rekel, se spomenemo, da je bil vsak ponedeljek je bil en podlistek, ki je bila športna stran v časniku Delo, je Aleš Strgar, bom rekel, napisal, bom rekel, en članek in potem sem dobil neke določene novice, bom rekel, iz takrat tudi Slovenije. Ne? Se pravi, v vojski nisem imel nobenih problemov zaradi tega, kar sem bil. Ne? Sem bil celo v eni vojaški policiji. Ne? Mnogo kasneje sem pol videl, da sem imel tudi udbovski doseno, tako da se s temi stvarmi pohvalim, recimo. Ne? Me malo, to zaradi zamejstva ali zaradi jaz mislim zamejstva oziroma, bom rekel, to pomeni, da tudi tako novane dijake je tajna policija, bom rekel, spremljena. Tako da mi smo se, bom rekel, malo dal, sej nas nobeno opazuje, sej krpejmo, ne, pa tako naprej. Ampak očitno je bilo nekaj na tem. Tako da po vojski v bistvu smo potem začeli zares delati na tem, da bi ustanovili društvo. In ko se je ustanovila Slovenska kmečka zveza, je v bistvu moja soseda Marija Markeš, ki je bila tajnica pri Slovenski kmečki zvezi, ne, mi je pomagala, da smo začeli pripravljati statut. Ona je vedela postopek. Ona je vedela postopek oziroma je vedela, bom rekel, za statut. Stanovala isto na Zanoški in mi je korigirala, popravljala, potem smo nekaj prepisvali iz italijanskih, zamejskih statutov, domišljali si, kako bojo vse pokrajine, kako bojo, ne vem, pač imel so velike oči. In potem je bil spet en splet na ključi. In sicer, da je bila ena takole obdobje po veliki noči oziroma velika noč in me moj oče vpraša, ti koliko pa si ti izpito naredil na fakulteti za elektrotehniko? Sem rekel, sej, veš, sem nekaj naredil izpito, veš, sej, sem naredil, veš, v brambo sem naredil, sem celo devetko dobil, ne, ja, kaj pa ostalo? Ja, tam sem pa tako, veš, med pet pa pol pa me tako, veš, še nekaj popravljal, ne, jasno, v bistvu z tega ni bilo nič iz moje kariere elektrotehnika oziroma elektroinženirja in potem je moj oče izstrelil, se izstopa, kaj pa boš? Kaj pa boš, ne? No, takrat med skauti sem imel pa enega Jureta Kunavarja, ki pa rekel, le, jaz pa nočem biti arhitekt, to je pa brez veze, arhitektura tole ni zame, ne? In v tisti sili sem se pa spomnil, arhitekt bom, ne? V redu, če boš pa arhitekt, se pa takole zmenva. Če narediš spremne izpite, greš na arhitekturo, če ne narediš, greš pač delat. Ne? In jaz, jasno, nisem naredil spremnih izpitov in potem sem postal navaden električar in takrat v tistem obdobju leta 88 oziroma 89-90 sem bil jaz navaden električar. Žice sem vlekel, fangel in tako naprej, ampak vmes sem pa vsem hodil na fakulteto za arhitekturo in se učil risati. No, in bila zanimiva potem izkušnja, ko je bilo pa treba. To si prav na predavanje, ko so bila odprta. So bila, risanje je bilo, ne? Ob sredah popoldan je bilo, od 4 do 6 zvečer je bilo risanje. In potem, a ne za študente, za širše. Takrat ni bilo tako, kot je zdaj, ko so vse pod kodami in vse pod šiframi, si prišel, si narisal, profesor je to ocenil, rekel, to je v redu, to ni v redu in potem je nedvakrat, ko je bila zadeva v redu, ti da spet nekega zagona, pa reče si, se si napravimo poti in potem jasno, da sem naredil spremne izpite z lakoto. Ampak zakaj to govorim? Zato, ker... En let kasneje v bistvu. Ja, en let kasneje, ampak to govorim zato, ker na Betonovi 3 je, oziroma včasih je bil tam Foto Tivoli, oziroma odzadi je bila pa Betonova 3, smo mi v spodi kot električari delali eno gledališče, upremljali. Žicami, to je bilo ogromno, šop kablov, kilometre kablov, mešalne mize in tako naprej. Betonova 5 pa vemo, kaj je bila tam, ne, je bila pa ministrstvo za notranje zadeve, oziroma tam je bil včasih sedež tudi UDBE, pa tako naprej, in tam se je potrjevalo, oziroma se je potrjeval statut Združenja slovenskih katoliških skavti. Ne. Tako da jaz sem potem samo tisto kvazi uniformo delovsko obleko stresku prah, jo dal v torbo, rekel, da grem jaz na malco in se šel na sekretariat za notranje zadeve in sem tam težil in sem rekel, lejte, pa dajmo to popraviti in tako naprej in skozi smo dobivali neke popravke, kajti mi smo že septembra 89 je bil prvi tako novani občin zbor na Brezovci in smo tam potrdili statut, potem smo pa morali hodati na ministrstvo oziroma takrat sekretariat za notranje zadeve, da se je zadeva, bom rekel, popravljala, korigirala in skozi je bilo nekaj narobe, skozi, ne. Jasno, so rekli,
fantje, malo še počakajte, ne, še malo počakajte. No, potem, ko se je pa bližalo potem... Una, še mi ne vemo, če vam lahko dovolimo. Tako, ja, še mi ne vemo, ne, tako pač čist birokratsko, pa niso sploh vprašali kakšnih zgori gor. Potem se je pa bližala, bom rekel, zadeva lahko, da je bil tudi gospod Peterle, ki si ga preumenil, ne, ki se je zadeva, bom rekel, že zadeva spreminjala, pa se je ladja, bom rekel, na drugačna krmarla. Potem je pa kar naenkrat je prišlo, bom rekel, tisto dovoljenje, statut je v redu, akte imate v redu, urejene, 10 fantov in deklet nas je šlo potem na sodnijo, se tam podpisali na tist kartonček kot ustanovni člani in na podlagi tega potem je bilo pa 31. mars 1990 ustanovitev združenja. Kakšna je bila pa pol tvoja vloga? Potem ti si bil prvi načelnik, ne? Bil sem res praktično vse, sam nisem bil izvidnik. In dobro, da imam toliko mlajšega otroka. Letos sva šla prvič na orientacijski, bom rekel, pohod februarja in sem užival, ker nisem bil nikoli na orientacijskem pohodu, ker so ga postavili zaradi teh korona ukrepov, so ga postavili tako, da sva lahko šla samo dva, ne? Jasno, bil sem načelnik, potem četovodja, čistilka, vse, bom rekel, praktično vse je skrbel za finance, vse določene stvari smo se razdelili, ampak praktično je bilo to preveč, bom rekel, ne, zame. In jasno, tudi mi nismo bili tega navajeni, da je nekdo načelnik, da je nekdo direktor, da je nekdo končna, ker to je bilo popolnoma novo neki za nas. Ne, da ta struktura civilno-družbena ni šla s cerkvenimi strukturami. Seveda, mi smo bili mladinska skupina, ko smo šli v Italijo, so rekli, pa čakajte, vi ste nekaj ena veručna skupina, pojete kaj ene žalostinke tukaj, ne, ko so nas Italijani, bom rekel, zmeri kazali. Mogoče, če se sam vrnem, prvi stiki z katoliškimi skauti italijanskimi so bili že leta 89, no, da je bil en kontingent oziroma mednarodni tabor in smo tudi mi taborili tam, kot so v okviru zamejskih skautov, ne. Nismo imeli tiste, bom rekel, še tako nane prave strukture, skautske strukture, ki bi bili polni zanosa, polni poleta, tako kot so zdaj, recimo. Ne. Koliko so pa zamejci pomagali v vsem tem obdobju velik? Ne? Mi smo imeli neke vrste željo, da bi bili svetovno priznani. To je bila, ali je to samo naša, bom rekel, ali pa mi smo imeli, bom rekel, tudi eno napačno vizijo, no? Bom tukaj kar uporabil ta izraz. 20 let kasneje je prišla ena knjiga, ki jo je napisal en Nizozemec. Na podlagih dokumentov, ne, se pravi leta 1998, je opisal vse tako navano vzhodnoevropske skautske organizacije, kako so nastali, kdo jih je ustanavljal in med njimi tudi ZSKSS. Ne. Zdaj si zamislite, to je na podlagi nekih dokumentov, ki jih je dobil v Ženevi, ne, takrat ni bilo še interneta, ne, se pravi v bistvu, ampak je dejansko zelo, zelo verodostojno, bom rekel, napisal in potem tudi jasno vse intrige. Brez in, da bi govoril z vami. Brez da bi govoril z mano in brez da bi govoril z ZSKSS, tam je priznano, da je imel svetovna skautska organizacija že leta 1988 strategijo do vzpostavitve tako imenovanih postkomunističnih skautskih organizacij. Če bi mi to vedeli, v bistvu ne, se ne bi sploh zaganjali, ne, mi smo pa šli praktično z glavo skozi zid, si tam res polomil buče, energije je šlo preveč, dejansko bi v bistvu mi pustili in bi rekli, lejte, hvala lepa, nas ne zanima in bi šli, bom rekel, po neki drugi poti. Ej, po mojih merilih je šlo tudi pol 2005 do 2009 nekje, ko sem bil jaz v izvršnem odboru, se niso letnice čistočne, preveč energije ja. V te zaganjenja mednarodna. Tako. Ker je zadeva bila leta, ker je bila strategija res določena, potrjena, na najvišjih nivojih, ne, praktično to pomeni, da tako imen zahodni svet, ki ga imamo mimo, včasih malo zabuta zga, ne, tam so v zadnji neke strategije, tam vejo, kako se zadeve srežejo, ampak mi naivneži, vključno bom rekel z vsemi, bom rekel tam Mađari, Poljaki in tako naprej, smo se pa v neki zaganjali, ne, tam je bila pa jasno določena, bom rekel, zadeva in mi smo celo dobili obisk strani svetovno skavske organizacije, šli jih predsedniku predsedstva skupaj s taborniki v gospodu Kučanov, ne, jaz imam z njim tudi malo tako zanimivo izkušnjo, ker je bila njegova črka bila moja sošolka, recimo, ne? Na arhitekturi. Ne, v osnovni šoli. Na osnovni. In to je bil... Eno ima tudi arhitektko hčer. Ena je pa krajinska arhitektka, je pa starejša od mene. Ne? Ampak jaz proti njemu, zdaj, da ne bom kakšnega bogokletja povedal, ne? On je vsak dan v pol enih čakal njo, da je odpelo domov, ne? Kater oče bom neko čaka svojega sina in svojo hčerko prečolo in odpele domov, ne? Včasih smo se pošali, smo rekli, špela pet z nami, gremo malo v pulcah tam okoli centra, ne? Ne, me ta čaka, ne? In je odpelo domov, ne? Ker je bil čez cesto v službi, ne? V zveze komunistov in tako naprej in tako nazaj. Ne? Tako da, in potem je men rekel na tistem sestanku, ne? A ja, vi pa tudi tukaj zdravo, ne? Jasno, ker je vedel, kdo sem, tako da zmeri se potem najdel neka taka naključja, ampak tako posrečena taka naključja, ne? Da nisem imel, ne vem, kakšnih takih problemov, ampak se pa izkazuje, bom rekel to, ne? Da vsem pa je bilo malo tako zanimanje, ne? Da nisem kar en tam mulci iz most doma.
Ej, mi tole še povej, kako je pa bila arhitektura, je šla v skladu s tem, pol sprejemce si naredil za enoletno zamudo? Ja, sej to je bil pa tisti problem, ne, ker arhitektura pa ni šla v bistvu. No, in to je tisto, kar so se tudi prej pogovarjala, da jaz sem bil, ko smo se predstavljali, kaj sem, ne, kot načelnik, ne, to pač je bila neka funkcija, pa smo hodili v Ženevo, je bilo lepo, pa sem šel v Rim, ne, na njihovo svet združenja, recimo, ne, italijanski, pa sem bil predstavnik svetovne organizacije v UNESCO, recimo, ne, so me malo delegirali sam zato, da so me malo poboškali, ne, češ, sej mi vemo, kaj bomo s tabo naredili, pa vemo, kakšna je tvoja usoda, ne, itak je zapečatena, ne, ampak malo pa ne še traja, zato sem hodil po raznih svetovnih teh srečanjih v Pariz, pa UNESCO Pariz, pa take zadeve, ne, ampak posod so me pa naslavljali, ne, Luje električista, ne, se pravi po slovensko, ne, on je pa električan, ne, mislim, in meni je šlo to res malo na živce, no, mislim, pa tudi iz naše strani, ne, sej ne bo iz tega Lušina, nač, sej ne bo, ne, tudi določen krok je rekel, ne, ki so bili mnogo starejši, ne, od mene so rekel, pa se iz njim ne bo nač. Lej, tole se je zagnal, uno gor dol, tukaj le bo skavte, trajbo in tako naprej. No, in potem je spet nastopil en jezuit, Ivan Žužek. On je pa sam rekel, ne, in mi dal pa primer, ne, je rekel, lej, jaz sem imel dva fanta v življenju, bom rekel, stara 40 let, ne. En je rekel, skavti so mi vse v življenju. Se ni poročil, nima otrok, študija ni naredil, ampak še skozi pri skavtih in tako naprej. Drug je rekel, lej, jaz bom pa te skavte malo prekinil, pa se odločim, bom rekel, še nekaj za nekaj drugega, ne. Tako da odhod sem naredil pri goriških skavtih v Trnovskem gozdu. Formalno sem bil razrešen, bom rekel, ne, tistih zadev. Jasno sem bil v bistvu potem načelnik, bom rekel, Združenja slovenskih katoliških skavtov in skavtov. Ampak ta odločitev potem je pa v meni kljuvala, ne, kaj zdaj tukaj naraz, ne. A tukaj zdaj poprijet ta študij ali ne poprijet, ne. Potem je bila vojna za Slovenijo, potem smo se nekako upisali, bom rekel, ne, v ta sistem, šel sem, bom rekel, naprej, drugi letnik sem naredil, potem je še bolj začel zadevo kljuvati, ne, potem, ko so bile pa tudi jasno, bom rekel, razumljivo, ne, notranja trenja, kje pa niso med kakšnimi organizacijami, kje tudi v družini so notranja trenja, med zakoncama, družino in tako naprej, ne, jasno, mi pa teh stvari nismo bili navajeni, mi smo bili navajeni, da to vse lepo, to naše občestvo, bom rekel, je tako prijetno, ne, Škaj je bila navada? Mi kristjani moramo skup držati, ker tako. Če mi ne bomo, nas bojo oni odzuni tako, še bolj se suvali. Ja. No in potem so se taka in drugačne pogledi in potem se pa jaz sprejel pa potem eno odločitev, ne. Sicer je bila res težka, ker jaz sem skavti vstal, šel z njimi spat, preveč na njih mislil in se rekel, lej, tole se bo zapeljalo, tako kot se moja, bom rekel, tale elektrotehnika, se bo potem pa tudi arhitektura zapeljala. Ne, takrat je bilo res hudo. Še potem sem srečal eno delegacijo italijanskih skavtov na Prešernovem trgu, smo se samo pozdravili, ne? Potem sem odstopil kot načelnik, razpisane potem, ali se je bil, potem je bil, mislim, da je bil to Nelesnik in potem so starejši prevzeli in če jaz tistega koraka ne bi naredil, pa tudi danes tukaj ne bi sedel. No. Tako da je bilo bil treba... Bi bil še zmeri električar. Bi bil še zmeri električar, imam sodelavca, ki se je hišo postavil, ene izmed občin, ki smo še zmeri, bom rekel, prijatelji, še zmeri znam fangel, še zmeri znam kakšne žice zvezati, še zmeri znam kakšne priročne stvari, so neke izkušnje so ostale, vendar bom rekel tako, no, z neki sem pa vsem, bom rekel, dosegel in kar kakšen, ki je z nami študiral, ne, je pa tudi odpadel, bom rekel, iz tistega študija, pa škoda. No. In daj povej malo o abstinenčni krizi, kakšna je bila? Jaz praktično sem karikirano rečeno, kot da bi se šel neko ne pod zemljo, ampak kot da bi en blazni marmornati pokrov dal na temi skavti, sem zato, da ne bi več butal ven. Se pravi, da ne bi v bistvu, da bi zadušil, bom rekel, vse tisto ustvarjalnosti. Jaz sem videl še toliko enih izzivov, toliko enih, kaj bi se dal narediti. Skavti smo bili radiomateri, skavti smo pomagali Karitasu. Takrat smo naredili tako imeno prvo repetitorsko mrežo, bom rekel, ne. Ko je bila vojna v Bosni, smo Karitasu pomagali, da smo praktično v zvonik Kodelovske cerkve nastavili repetitor, mi smo imeli mislim, radijske postaje, pokojni Vrčon nam je omogočil, da smo dobili te radijske licence znajdljivi. Ker, kamor smo prišli, smo nekaj organizirali, smo postavili, ne, zadeve, ne. In potem pa kar nekrat pa ni več tega, ni več teh izzivov, ne. Po čustveni plati je bilo kar pestro, no, bom rekel, kar zanimivo, ne, življenjsko obdobje. Kaj, ti si potem za knjigami sedel, ali kaj? Jaz sem rekel, potem pa zdaj začnem samo študirati, samo arhitekturo in potem spet sem bil nemirnega duha in potem sem v tretjem letniku s profesorjem, z enim profesorjem,
leta 1996 ustanovila prvi tečaj AutoCAD-a, oziroma da smo arhitekti sploh risali. In ko smo končali ta tečaj, smo dobili po 5 služb, poproševali, pridite k nam risati tako naprej. Potem sem jaz. Ti si bil organizator? Jaz sem bil organizator, oziroma jaz sem bil pobudnik tega, potem sem se naučil, potem sem šel v en biro in potem sem kar naenkrat ugotovil, da ta študij, ki ga mi delamo, je totalno brez veze, da v biroju je tam nekaj narišeš, potem to neso na gradbišče, naredijo in to vidiš sadove svojega dela. Ne? To je res nekaj fascinantnega potem. Ne? Jasno, delaš potem blazne napake, potem, ampak se učiš ob nekih starejših kolegih, potem pa je bilo spet nevarnost, da pa tudi študija tam ne bom naredil, da bom samo spet študent, da bom absolvent. Ne? Tako da potem se je vse srečno tako išlo, da sem potem tudi diplomiral. Si se zelo matral? Matral sem se zato, da sem potem tiste izpite v vse naredil. Ne? Pa takrat se je nekak še v bistvu dal, da smo lahko v enem dnevu se in upisali in še 2 izpita naredili, pa tako naprej. Na danes so stvari bistveno drugačno, kot kar zdaj vidim po mojih potomcih. In bolj manj svobode. In... Tako, manj svobode. Tako da združenje sem se res ogibljal. Na kolenih so me prosili, da sem bil še nekaj časa stegovodja. V Ljubljana 4, tako, ampak sem bil stegovodja samo z eno nogo. Da pa pa že jaz pridem zraven. Potem pa že prideš ti zraven in jaz sem bil takrat že tudi malo psihično zmatrano, ker sem preveč stvari za res vzel, ker mislim, da to je moja glavna napaka, da preveč stvari vzamem za res. Bili so pa tudi neki razhodi, si rekel, razhajanja. Na kateri ravni je bilo pa to? Na ravni identitete ali pristopa ali samosebna, ali... ki so tudi pripomogla k temu, da si malo prej zapustil? Ja, bili so različni jasno pogledi. Zdaj, jasno, v vsaki organizaciji so lahko take in drugačne pogledi. Ne? Jaz nisem bil navajen ne vodati, nisem bil navajen ne, mislim, znal sem organizirati, to sem bil, tukaj sem bil ekspert. Osebinsko ne, bi moral pa vsakemu posamezniku prisluhati, ne, in vidim zdaj kot recimo direktor svojega podjetja, ne, da praktično 70% je neke psihologija nekega vodenja oziroma prepoznavanje tistega, ki ga ti vodaš, pa tudi če je zaposlen. Ne. Premal si se z ljudmi ukvarjal v bistvu. Ja, seveda, ne, ker smo gledali v bistvu, noro sem v bistvu samo premočrtno, ne, treba je priznanje, laufer smo po ministrstvih, svojo afiniteto smo vlavljali, zadi so bile pa tudi neke določene potrebe, ne, in potem so bile potrebe, ne, v povzgojni plati, potem so se skupine začele ustanavljati v Postojni, v Cerknici in je postala bila zadeva neobvladljiva. Jaz sem pa bil malo bolj nagnen k temu, ne, da sem rekel, lejte, to je moja zadnja beseda, kako zdaj mimo mene delate. Ne? Tako da, dal se bi marsikaj zadeval s pogovorom oziroma z neko širino, pa z nekim, bom rekel, z nekim premislekom se bi marsikaj dal narediti. Ampak, škoda mi je lepo, da ne kriviš drugih, ampak da dejansko govoriš tudi, kje si ti bil še šibek, ker pač pa, nisi teh kompetenc voditeljskih. To je pa tista, ki sem je ti izval, bom rekel, ne, pri, ki sem je dal zapis, ne, kje sem jaz, kaj sem jaz dobil, bom rekel, od scoutov. Jaz sem dobil to, da najprej postaviš pegu sam seb. Ne. Ne, da jaz krivim tebe ali pa da krivim, jaz ne vem, lahko ste vsi krivi. Ampak kaj sem jaz naredil zdaj sebe? Ne. Doma, pri ženi, a sem jaz, da se... je kaj huda, kaj pa, če sem jaz kaj narobe naredil? Isto pa v otrocih, ne? Dajmo ta prvo prse pogledati, potem pa prse razpucati. Če bi takrat vzel, da je to moj špego, ne? Da sem tudi jaz nekaj narobe delal, ne? Bi mogel reči le hvala, ker ste mi to dal. Ne? Mogoče ni bil ta prav način, mogoče iz moje strani ni bil ta prav način, ampak tako lahko rastemo, ne? Da jaz rečem, ti si vse narobe, ali pa recimo, da... sej poznamo kot oba, kot direktorja, ne, tiste karikature, kako naj bi bil šef, ne, ali tisti, ki ukazuje, ali tisti, ki vleče oziroma pomaga oziroma rine. No. Res te people skills, ne, to pač štromari pa arhitekti pa računalničari nimamo, ne, po tega, defaultu. Ne, tega mi nimamo, ker arhitekture je bilo zmeri tako, ne, do je plečnik upo ugovarjati, ne, tist pač je šel, ne, in zato v bistvu so tudi plečnik odprali, zato je pač plečnik dobil, bom rekel, tako navano naslavno, bom rekel, slavo, ne, in v bistvu je pač šla neka nova smer ali pa so zanalač šli v Corbusier v Pariz, to je pač en bil zelo modernističen, bom rekel, arhitekt, ne, ki je bil kot neke vrste kubist, ne, on je pa neke vrste šel, bom rekel, sej zanče bil en zelo dober zapis, ne, molči in služi, no, tako je po nemško napisal, ko so mu enkrat mu dal plečniku neko provokacijo, da so mu dali eno publikacijo z nekimi zelo modernističnimi zadevami, ne. Ni znoro, ni, ampak je sam napisal, ne, po nemško, ne, molči in služi. Pa tudi Mojzes, ne, ki je simbol, ki je navdih za ta podcast, je 40 let bolj ali manj v puščavi živo ustrajno mlev naprej. Ne. Zato pa prideva lahko do tega, recimo, ne, zakaj BP ne, kot ustanovitelj skauta šele pri 55-ih začel ustanavljati skauta. Ne. Recimo tudi, ko so se prej pogovarjali ustanovitelj katoliških skauta, ne, kaj se z njim zgodilo? On je bil kot mlad jezuit, ustanovil leta 20 katoliške skaute,
ampak njega so leta 34 vrgli ven iz, od francoskih skautov. Ne? Se pravi, da je nekaj na tem, da vsaka, bom rekel, zadeva, ne? Posebej, če so mladi mehovi, da se ta lahko zadeva po domače povejo na razpoči. Ne? To so pač, to je organizacije, to je v bistvu, to je tako nana skupinska dinamika in mi teh izkušenj, niti veščin nismo imeli. Na nek način bi lahko rekla, da če te kot ustanovitelja kdaj vržejo ven, si opravo dobro svoje delo, ne? Ker si vzgojil toliko proaktivnih za sabo. Ne? Na, mogoče na ta način, recimo, ne? Zdaj, kaj gledam, bom neko zgodovinsko nazaj, je mogoče res lahko pritorujem. Zdaj pa so skauti šli svojo pot, tudi vmes je čas zelo, zelo spremenil. Internet, mladina, druga država. Kako ti zdaj glavne razlike med skauti v 80-ih pa sedanjimi ocenjuješ? Mogoče tudi z vidika tega, kar smo zdaj le priče v zadnjih letih, koliko so še katoliški, koliko niso in tako. Ja, to je zdaj eno tako zanimivo vprašanje, ki sem ga videl recimo že 30 let nazaj. Ne bom dal direktnega odgovora, oziroma bom dal ta odgovor, da bo podal bolj v smislu, kako bi tekmo rekel, razmerje oziroma naših dialogov recimo, ne? Točno pred 30 leti smo se vozili iz Rima do Vidma z vlakom. Ne? In ta sta bila dva skautska voditelja, ki sta pač spremljala Slovence in sta se pri Ferencah začela kregati. In to je bilo kreganje, bom rekel tako, da ne vem, upitje, zjanje, tananam, in sta nehala, mislim, da ali pri Benetkah ali pa Porto Gruaru. Ni bil še to šok, ne? Najhujši šok je bil ta, da ko je bilo konc tega kreganja, zjanja, tulenja, upitja, prepričovanja, ne? Da sta se potem poslovila, vprašala, jutri se slišva, kako se kaj vedko naprej. Ne. To je bil zame še največji šok, ne. Ker slovensko se skregamo, mi se skregamo za ne za eno, ali pa mi se skregamo za dve generacije potem naprej. Ne. Teh 30 let že skozi smelem, ali mi lahko naredimo neke vrste debato, tudi bom neko isto misleči, ne. To sva spet pri unem prejšnjem vprašanju in potem gremo pa na neko, ajde, pivo, ali pa sok zaradi mene, ne. Čeprav sem bil zelo eksekutor, bom rekel, kjer je bil alkohol, ali ker sem rekel, kakšna cigareta, sem jaz takoj to zavohil in vse pobral in to sem bil jaz strah in trepet pri skautih, ne, da se ni kakšnih takih ekscesov delal, tako da. Na neki pač gremo, ne, in da, res tako. Je tako, ne, pa nas gremo, če je sreča po treh generacijah, ne. Tako, tukaj je, bom rekel, je pa, tako, jaz praktično do leta 2, ko je bila 25-letnica skautov, jaz do 25-letnice praktično nisem nič skauta spremljal, no. Se pravi, od tistega obdobja praktično od leta 97, takrat sem se, 96. leta sem se poročil, do 25-letnice skautov, se pravi do 2015, praktično jaz nisem spremljal, potem, ko je bila pa ta homilija in ker se v homiliji Načkov vprašal, ali so to še katoliški skauti. Oziroma, tam je pisala, bom rekel, celo povedal je, ne, da je mu ena mama v imenu pisala in da nekaj hudo paža pri skautih in da je veliko sekularizacije in tako naprej. In tist me je jasno, bom rekel, to je bil spet trigger oziroma sprožilec, ne, in sem začel kopati, ne. Kaj je zdaj to, ne, kaj, kako, ne. Ampak tam sem jaz mogoče spet čist odkrito povedal, naredil napako, ne. Sej, Peter Lošin ima toliko avtoritete, pride tja, da malo bo poprašal, ne, napaka, ne. Tako kot se je rekel, če se je korenito spremenil, drugačni vnosi, interneta, da vse stvari. Mladi so popolnoma drugačni. Vidim po svojih otrocih, namesto da bi se pogovarjali, četajo, namesto da bi se neko pete v slašičano, pa vam dam jaz, bom rekel, tistih 15 evrov, pa boste se tortice kupili, ne, oni so vsak za svojo sobi, tipkajo in tako naprej. No, tako da so popolnoma drugačni vnosi. In to je bilo spet tisto moje, bom rekel, zanimanje, ne. Zdaj, v svetovnem merilu ali pa evropskem merilu posod so neke take vprašanja o teh tako imenovanih katoliških skautih. Tako da to je kar en tak družbeni prelom. Jaz meri temu rečem, da so skauti, zakaj so zanimivi? Zato, ker so tako kot neke vrste lakmusov papir, noter pomočaš in vidiš, kam se zadeva pri mladinskem delu oziroma pri mladi, kam se to obrača. Ne? In potem imate v svetu različne situacije. Ne? Recimo, ne vem, če gremo od Argentine, ne? V Argentini se je ravno leta 2015 zgodilo, bom rekel, tisto, kar se ni noben želel, ne? Da je škofovska konferenca prekinila po stotih letih vse stike z katoliškimi skauti. Recimo, vemo za Boy Scouts of America, ki je implodirala, ne? Praktično se je ukinila po stotih letih. Ne? Skautske organizacije so poskušale biti tako imenovane mainstream, šle, bom rekel, za teorijo spola, za vsemi temi, bom rekel, novotarijami in tukaj so se začele sesipljati same vase. Po drugi strani, ne, so pa nastajale, bom rekel, neke tako novane tradicionalne, oni se imenujo tradicionalni katoliški skauti ali pa tradicionalni skauti, ne, in oni vzamejo, bom rekel, kot ikono Žaka Sevena, ki smo ga prej omenili, oziroma patra Žaka Sevena, ki je tu ustanovitelja, ne, ampak vprašanje je zdaj tukaj, kaj je zdaj tukaj vsebina, ne.
To je podoben tudi v politiki. Ne? Imaš mainstream, ki jo recimo posebla krščanska demokracija Angela Merkel, ne? In imaš na drugi strani neke Salvinije in te, ki so pa pač malo bolj skrajni. Ne? Se mi zdi, da svet se polarizira v tako. Zadnjem času, tudi krščanski svet se polarizira na tak način. Ne? Tukaj prideva pa še do ene osebe, Roka Piska, ki bom omenil. Njemu so dali... Posluša ta podcast. No, njemu so dali, lepo zdrav, njemu so dali, bom rekel, nalogo, da je razlog, zakaj nisem tudi naredil fakultete za elektrotehnike, ker smo hodili na NUK, Narodno univerzitetno knjižnico, in smo si tam sposojili ogromno skavskega gradiva izpred tok in tok let, ne? Leta 23, 28 in tako naprej, ne? In smo to brskali, da smo sploh videli, kaj so to skavti. Ne? No, potem, ko je pa on prišel, bom rekel, ne, je pa jasno zdaj vse vektorizirano, ko je dal besedo skautstvo, ne, ni najdel nič, ko je pa dal besedo skautizem, se je pa odprlo eno ogromno enih zadetkov. Ne. Ampak zame je bolj to strašljivo. Ne. Leta 39 so se na Kodeljevem ustanovili katoliški skauti. Ne. In potem pravi, bom rekel, tam sta se jutro pa Slovenec, ne, spet bipolar oziroma plus pa minus recimo. Ne. In so jutro je zaničljivo govoril, ne, čež, a zdaj bomo imeli pa neke posebne skaute, ki se imenuje še katoliški skauti in tako naprej. Ne. Slovenec jim je pa odgovoril, ne, seveda moramo imeti zdravo mladino oziroma zdrave mlade može in žene, ne pa tiste maurične skaute. Ne? Ampak za me to srhljivo isto, bom rekel, Turčija bilo, bila v nekih, isto kot zdaj. In eno, dve leti kasneje bilo druga svetovna vojna. To je za me, bom rekel, bolj srhljivo, da drvimo v nek čas, bom rekel, ko se potem nekaj zgodi. Ne? Takrat je bila pa podobna situacija. Ne? So se polarizirali, ustanovili svojo katoliško organizacijo, ki se imenovala Slovenska skautska organizacija, oziroma Zveza slovenskih skautov. Ustanovili so jo Salezijanci, mi smo še poznali enega gospoda, ki je bil še to priča, potem žal, bom rekel, je preminil, tako da nimamo pa kakšnih, bom rekel, materialnih dokazov o tem obstoju. Ne? Podobno se pa zdaj po 70-ih, 80-ih letih praktično pa zdaj dogaja ista, bom rekel, zadeva. Ne? Na eni strani imamo polarizacijo, zadeve se sipljajo, nastajajo tako imenovane tradicionalne katoliške skavske organizacije, zdaj je v Čile, Peru, Brazilija, Mehika, naprimer Amerika, to je šlo, bom rekel, praktično so vse skavske organizacije stare leto ali pa dve leti, recimo. Ustavljene so se pa nekako sesule oziroma posplošile, bom rekel, z nekim mainstreamom. Se pravi, tvoj odgovor na to, kako so zdaj drugačni, so veliko bolj tudi znotraj še pluralni, ali kaj? Jaz upam, da so pluralni oziroma da iščejo, bom rekel, da se vedno sprašujejo, bom rekel, o tem, kaj je vsebina. Ne? Jaz se lahko skrijem, bom rekel, za nekim, ali pa recimo, sej pogledamo recimo bližnji soseščini, recimo. Ne? V 90-ih letih, ko sem jaz obiskoval, bom rekel, Evropo, so francoski skauti, v Franciji so tri katoliške skautske organizacije, ne? Se pravi, ena je priznana, evropski skauti, potem pa še Skuti Uniter, kot to so tisti skauti, ki se niso hoteli združiti med fanti in dekleti, ko je prišlo do tako imenovane koedukacije. Oni so v bistvu kaj, da so šli z mainstreamom, so zmanjšvali ta tako imenovani Jeruzalemski križ. Ne? Simbol skautov je Jeruzalemski križ, pa skautska linija. In ta simbol je praktično bil nerazpoznaven, mehen. Ne? V zadnjih dveh letih je zopet, bom rekel, ta simbol velik. Ne? Tako da imamo zdaj vzpone in pace, recimo, in vsakih 30 let, bom rekel, se nekaj zgodi, bom rekel. Ne? Ampak bistveno je, bom rekel, da se sprašujemo, ne, da se skrijemo, mi lahko damo, bom rekel, neke vrste Jeruzalemski križ, ali damo križ od evropskih skautov, ki pač še nekaj drugega simbolizira. Ampak kaj je v zadnji vsebina? Ne? Kaj je v zadnji vsebina? Meni se zdi, da je tudi vprašanje, ki smo si ga pa mi, ko sem bil jaz v vrhovih organizacije, velikrat postavljali, a smo mi za vse, ali smo mi samo za tiste, ki so že nek prag dosegali. Ne? Ker to je vprašanje. Ne? No, tukaj sem bil jaz mogoče za te pojme bistveno bolj, ali pa od vas recimo radikalen, ker mi smo imeli tudi tako vprašanje in mi smo imeli krasno punco, ki ni bila nekrščena, ni bila nič, ne? In smo se spraševali, bom rekel, to je bila zame mogoče najhujša, bom rekel, taka vsebinska odločitev, ne, da smo rekli v redu ne. In smo se potem sami odločili, da pač lahko pristopimo skautski obljubi samo tisti, ki smo krščeni oziroma ki imamo neke zakramente. Ne. In to je pač v nekem obdobju. Ne. Zdaj, prepuščam pa jasno to posamezni organizaciji, ne more biti pa zdaj Peter Lovšin, ne, tisti, mogoče je bil to ta drugi razlog, recimo, ne, da sem jaz takrat leta 93 ali pa 94 odstopil, da nisem želel, bom rekel, delati enega kulta. Ne. Zpravo, jaz nisem BP, jaz nisem Jacques Seven, jaz nisem, bom rekel, ne vem, dorkoli, ne. Ampak jaz sem bil samo Peter Lovšin, ki imel slučajno tako idejo za to, da
je odgovoren tisti, bom rekel, ne, se tukaj poprošam tu poglavcom, ki so govorili, koliko je treba za mlade delati, v resnici pa niso naredili nič. Ne. Ravno o tem sem te mislil vprašati, o tej rodovitnosti. Se mi zdi, da večina poslušalcev tega podcasta ga posluša tudi zato, ker želijo v življenju biti rodovitni, ker želijo, da bi njihovo življenje bilo za nekoga dar. In tep se to, ne vem, jaz ne morem se čisto izogniti, ko te poslušam tako, kada se ti je to pač zgodil, ne, da je zdaj po tisti ideji nastal pač organizacija z nekaj tisoč ljudmi in tako naprej. Ne. Koliko je bilo tle proaktivnosti, koliko je bilo res te želje, koliko je pa bilo v bistvu tega, da si bil ti pač eno urodje, po katerem se je to zgodil? Ja, mogoče je bolj sledno, no, da je bilo to urodje, po katerem se je zgodil. Jaz sem zmeri smatral v bistvu to kot neke vrste javno dobro. Ne. Definicija pri nas arhitektih je javno dobro tisto, kjer je vsakomu dostopno pod enakimi pogoji, recimo, ne, zato imamo ceste, pločnike, trge in tako naprej, kjer pač lahko vsakdo pride, recimo, ne, ne da v bistvu zdaj Peter Lušin pa bo tam zaslužil, pa bo ne vem kaj, pa bo ne vem kaj naredil, recimo, ne, ampak zato, da bi imeli nekateri, bom rekel, za mano, predvsem tisti, ki bojo prišli za mano, neke vrste priložnosti, recimo, ne. BP, zakaj ustanovo on skaute, ne? On je za ustanovo skaute zato, da bi naredil, da bi se imeli tam fajn. On je samo prišel iz enega drugega okolja, služboval je v Južni Afriki, potem je služboval v Indiji, tam so se borili za življenje, neke vrste preživete šli in ko naprej, ko zabršli v London, se tam videli vse razpoščeno. Vemo, da je tam imperij, bom rekel, že malo začel nihati, recimo, ne, tam na prelomu unga stoletja, 1900, recimo, ne, bili so jo taki drugačni ekscesi, ogromna, bom rekel, industrijska revolucija, ekspanzija, tako kot zdaj, recimo, ne, dobiček, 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 na drugi strani imate pa ogromno nekih revnih, ampak predvsem v glavi revnih, bom rekel, ljudi. Ne. Različne oblike revščine, tako, ne, samo finančno. Tako, ja. In to je njega, bom rekel, spodbudil, ne, da je zadevo spostavil na takšen način. Ne. Vse on je dal tudi kot poizkus, pa mogoče še malo gospa kaj, Montessori pomagala, recimo. Ne, in, v istem letu 1907. Tako, tako in je zadeva, bom rekel, in pa se poprijela, recimo, ne, in se poprijela na takšen način, da je bila uspešna. Ne. Tukaj je bil pa tudi je bil ta namen, recimo, no, da se, bom rekel, predvsem za mlade. No. Kakšen bi bil recept, a si molil ti, da bi bil rodoviten, ali dejansko se je po nesreč zgodil, ali kaj, kakšen bi bil recept, da bi bili rodovitni? Ha, jaz mislim, da se treba prepustiti oziroma, da treba biti na nek način spet opazovalc. Na. Jaz, mogoče mi je bilo pa prav napisan, bom rekel, na kožo, da sem neke vrste izvidnik. Ne. Recimo zdaj v mojem področju uvajamo neke vrste robote, ne, ki je recimo popolnoma nedoumljivo, recimo, ne, da se v urbanizem spušča neke robote oziroma neke avtomatizirane, bom rekel, procese, ne. Ampak ozadje je, bom rekel, ne vem, toliko in toliko podatkovnih zadev in tako naprej. In tukaj smo spet, bom rekel, na nek način orjemo ledino. Ne. Zmeri se najdemo, bom rekel, neki taki vlogi, ki me zanima. Ne. Oziroma, tudi rastu sem v takem okolju, v eni oazi, za zidalnem otoku, kjer je bila omeja Ljubljanica, Zaloška, Kajuhova. To je bil čist neke vrste za zidalni tak otok. In vsako leto smo imeli neke tematske, bom rekel, sklope, ko smo bili mehni. Ne. Enkrat smo naredili, za vse mlade tam smo naredili filmsko delavnico. Jaz sem imel navadno osmico, oziroma moj oče, sosed je imel super osmico in smo takrat naredili prvi film. In smo ga predvajali v neki kolesarnico, v kolesarnico vse očistili, dobili, bom rekel, neke risanke in smo takrat za otroke naredili take. Bom rekel, in take aktivnosti, ne, nismo imeli moten s sosednjimi klapami, ne, ker smo bili to odmakneni, ne. Edine sovražnike smo imeli tako imenovane štepancarje, ne, na drugi strani, ampak je bila reka vmes, ne, noben ni mogel preplavati čez. Ko so pa most naredili iz Štepanskega v moste, potem pa te napetosti ni bilo, ne, tako da so take, bom rekel, prigode, ampak tudi tam smo bili, pa sem bil tako proaktiven skozi, ne, čeprav sem bil še enkrat bolj suh, še enkrat bolj droben, še enkrat bolj ne vem kaj, ampak ta duh pa je bil, no. Si bil malo voditeljski tip že v klapah tudi, ali? Nisem bil voditelj, mogoče sem bil pa ogromen sanjač, ne, ogromen sem sanjal, ogromen sem, bom rekel, bil v enem svojem svetu oziroma v enem takem, bom rekel, sem si določene stvari predstavljal in to sem si ponavljal in potem je kar ratel. Ej, tudi arhitektura je bolj sanjaški poklic kot štromarija, ne? Moja prva poklicna želja je bil, da bi bil kamerman. Na Zaloški je bil, so imeli takrat železničari, borci so imeli vsakič 15. aprila je bil tisti. Zdaj pri podvodnem možu je bil, so celo Zaloško zaprli, so kamere naštimali, potem so imeli tiste proslave. Mene so najbolj fascinirale kamere. Jaz sem šel tam zaradi kamer. Nisem zaradi tega, bom rekel, da bi spremljal tisto proslavo. Ne. Potem sem si najbolj želel, da bi bil risar. Ne. In potem sem študiral, oziroma sem malo sprašval in prva taka tako imenovana grafična, da bi bil res izdelovalec risan, ki je bil v Zagrebu. Ne. Sem rekel, v Zagreb ne morem študirati. Ne. Moj oče je imel pa neizmerno željo, da bi bil en sin, da bi bil elektrotehnik ali pa elektroinženir, en bi bil pa strojni inženir. Ne. Pa se ni šlo, rekel, ne, moj brat ni strojni inženir. Je naredil srednjo strojno šolo, jaz sem srednjo naredil, ampak
On je drugega poklica, jaz pa drugega poklica. No, zanimivo je, da si zdaj, ko si govoril o svojih sanskih poklicih, vsi so vizualni. Ja. Tudi arhitektura je tako vizualen, ker si na koncu pristal. Ne? Elektrotehnika ni. Ne? So pa zame tudi to poklici, sploh arhitektura je poklic z veliko vizije. Ne? Se pravi, najprej se zgodi stvar v tvoji glavi, neka vizija, potem se pa čez par let še v realnost. Tukaj se mi zdi ta paralela. Ne? Tudi skaute si začel z eno veliko vizijo, z enim veliko, lahko rečeva, jezo, da pač se o mladih sam govori, neč se pa ne naredi. Ne? Ampak poleg te vizije se mi zdi, da imaš tudi vžigalno vrvico. No? Da si tudi, to je zdaj največje priznanje, kar ti ga lahko rečem, da si tudi tok neumen, da si začel. Hvala. Ampak tukaj pa spet se zgodba ne konča, tukaj treba pa mladim zdaj pomagati, ker mladi v bistvu imajo pa zdaj drug problem. Oni imajo bistveno več informacij, oni imajo praktično celo enciklopedijo žepo, ne? In ko oni začnejo projektirati, oni začnejo z Googlom projektirati. Ne? In tukaj je zdaj ta narkovajna varnost, ne? Ker nas so še učili, ne? Da je zadeva interdisciplinarna, da je recimo posebej prostor, da ni to samo, bom rekel, vizija arhitekta, ampak da je tukaj nekaj tudi komunalni inženir, da je tukaj nekaj konzervator, da je prometnik ogromno nekih poklicov in potem se nekaj rodi, ne? Tam je treba imeti nekaj vrste dialog, potem pa še občinski svet, polje politika. Mi smo bili vzgajani še na podlagi nekega seminarja, se pravi, učitelj, ne, te je skozi korigiral, ne, se pravi, ti si bil v nekem, tako kot stari menih, mladi menih, ali pa, ne vem, učitelj, pa mlad učitelj. V vajniškem odnosu. Vajniškem odnosu. To je bil še, bom rekel, še ta princip, tega pa danes ni, ker ima vsak vizijo, takoj narediti podjetje, on vidi kopalnico na internetu, on jo ne vtipa, on ne vidi, bom rekel, nehotno gradbišče, ne. In tukaj me treba pomagati, oziroma in spet so tukaj skauti, bom rekel, priložnost, ne? In zakaj ne bi v bistvu njim pomagali, da bi otipali, ne? Kaj pa on ve, recimo, biti arhitekt, jaz tudi nisem vedel. Ne? Tako, kot je rekel Jacques Seven, ko je ustanovil katoliške skaute, ne? Prav skauti malamo ali pa pleskamo eno sobo, ne? Pa ne zato, da bi bili vsi pleskari, ne? Ampak zato, da bi bil mogoče eden od njih pa slikar. Hvala, Peter. Prvič, da si prišel v ta podcast, drugič pa za tvoje dejavnosti v 80-ih, brez katerih sem prepričan, da ne bi bilo moje skautske poti in tudi tega podcasta ne. Hvala za povabilo in da sem prvi se opogumil, da res sproščeno govorimo o tej svoje preteklosti. Tudi na stara leta, kakšno novo stvar v špičo še. Tako. Hvala.